Zvonček. V gozdu je mnogo skritih stezic in vsaka nekam pelje. Ena tudi do hruške in po tisti je zajček hodil najraje. Vsako jutro je stekel pod njeno krošnjo, malo postal in na kaj lepega pomislil. Staro hruško je imel v celem gozdu najraje, veselil se njenega cvetja in šumenja v njenih vejah. Le nekaj se mu je zdelo čudno. Naj je hruška še tako lepo cvetela, rodila ni niti enkrat, niti enega samega sadeža. Kako je mogoče? Se je čudil zajček. Cveti, cveti, hruške pa nikjer nobene. In je neke nedelje narahlo zaklical medveje. Hruška, hruška, kaj je s tabo? Kje so hruške, da jih ni? Da jih ni? Je zašumela hruška. Pridi malo bliže, splezaj na drevo. Kaj, če jih zagledaš? Kaj, če vendar so? Zajček ni mogel verjeti. Skočil je po lestev, splezal na drevo, gor, gor, gor do samega vrha. A tam ni našel hrušk. Našel je zvonček iz čistega zlata. Radovedno ga je dregnil in zvonček je pocingljal. In glej, še v istem hipu je pred zajčka priletela hruška. Kar takole, je osupnil in se zbral in dregnil še enkrat. Ja, še ena hruška je padla in zdaj je dojel, da je našel zaklad. Utrgal je prekrasni zvonček, zlezel na tla in potem je cingljal in vriskal. O, kako lepo je lahko življenje! Ravno takrat pa je mimo pritekla lisica. Zaslišala je zlati zvončkov glas, pogledala skozi veje in presenečeno obstala. Poglej, poglej, kakšen zvonček, si je rekla. Kar takoj bo moj. Stopila je bliže in priliznjeno začela. Poslušaj, zajček, daj mi tale zvonček. Jutri ti prinesem repico. A zajček je odkimal. O ne, je rekel. Hrušk ti dam, kolikor hočeš, zvončka pa ne. Daj mi zvonček, boš? Ne dam, ne dam, kje naj najdem drugega? Slišiš? Daj mi zvonček. Če ne, te požrem. In ga je prijela za ušesa, ga potresla in zaštrkala zobmi. Kaj je hotel? Dal ji je zvonček in lisica se je brez besed izgubila v gozd. Naravnost domov se je pobrala. Zaprla se je v hišico, vse je zagrnila, vse zaklenila, potem pa željno sedla k mizi. Tako, si je rekla, zdaj me ne bo nihče videl in nihče slišal. In je pozvonila. Hruška. Še ena. In še ena. Kako lačno je gledala, kako željno je zvonila, kar tresla se je od požrešnosti. Sladkih hrušk pa več in več in nazadnje preveč. Prevrnile so se in zasule požrešno lisico. Pomagajte, pomagajte, kdo mi bo pomagal? Je klicala vsa nesrečna in nemočna. A vrata so bila zaprta, okenca tudi. Lisice ni slišal nihče. Kaj pa zajček? Boste rekli. Ostal je pod hruško in še sam ni vedel, kaj bi. Saj bi stopil za lisico. A kako naj se spravi nad njo? Lisica ima ostre zobe, on jih pa nima. Lisica ima hude krempeljce, on pa ne. Lisica je zvita, on pa ne dovolj. Stisnil se je v klopčič in bridko zajokal. Tako nesrečnega ga je našel medved. Kaj pa je, zajček? Zakaj jokaš? Zakaj si tako žalosten? Je vprašal. Kaj ne bom žalosten? Je zastokal zajček. Našel sem zvonček, majhen zvonček iz čistega zlata. Le potresal sem ga, pa mi je natrosil hrušk.
a zdaj mi ga je ukradla lisica. Kako naj ga dobim nazaj? Kako? Iskat ga bova šla, se je nasmehnil medved. Slišiš? Vstani, ne jokaj. Eno lisico pa že spraviva v red. In sta se odpravila proti lisiči hišici. Potrkala sta na vrata, a odprl ni nihče. Lisica, je zaklical medved. Vse tiho. Lisica, je zaklical še enkrat. Spet nič. Pa je udaril po vratih in si odprl kar sam. Ojoj, pred sabo je zagledal goro hrušk, pod hruškami pa je nekaj prav tenko ječalo. Pomagajte, pomagajte, kdo mi bo pomagal? Lisica, si ti? Jaz, jaz, o medved, pomagaj, reši me izpod hrušk. A medvedu se ni mudilo. Odkot so se pa vzele vse te hruške? Je vprašal, ko da nič ne ve. Oh, ta nesrečni zvonček. Zvonček? Kje si pa dobila tisti zvonček? Zajček mi ga je dal. Dal? Ga nisi sama vzela? Ti ta ptica grda, še lagala boš, kar pod hruškami ostani. A lisica je prosila. Nikar, medved, nikar, pomagaj, reši me, nikoli več se ne dotaknem zvončka. Obljubiš? Obljubim, obljubim, nikoli več, je hitela lisica. In tako sta jo medved in zajček izkopala izpod hrušk. Zvončka se po tistem res ni dotaknila nikoli več. Hruške pa so se ji zamerile tako močno, da jih še danes ne je. Thank you.